dan, pozdravljeni. Radi delamo dobro? Radi delamo dobro. Super, odlično. Ko Mercatorju rečemo, radi delamo dobro, mislimo vsaj na dve stvari. Prvič, da radi dobro opravljamo svoje delo, zato so kupci zadovoljni z nami. A radi delamo dobro? Ja, tako. Ko mi čakamo, ne? In drugič, glede na to, da smo najboljši sosed, radi delamo tudi dobre stvari za svojo sosesko. Zato smo v 100 slovenskih soseskah, v 100 naših trgovinah izbrali po 3 lokalne junake, heroje, za katere lahko vi, dragi kupci, vsak dan ob svojem nakupu glasujete in na koncu bomo vsem zmagovalcem in vsem udeležencem donirali sredstva za njihovo boljše in lažje delovanje. Dan. Zlata. Igor, me veseli. Radi delamo dobro? Super, ej. Odlično. Ja. Odlično. Zato boste, dragi sosedje, v naših 100 prodajalnah v naslednjem mesecu ob vsakem nakupu prejeli takle žeton. Z tem žetonom boste glasovali za svojega lokalnega heroja in mu pomagali bolje upravljati svojo dejavnost.